Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, dobrodošli k spremljanju zadnjega koluta v letu 2013. V tokratni oddaji se ponovno odpravljamo odkrivat naše kraje, tokrat kar samo mesto Postojna. Postojna leži na severni strani Pivške kotline in ima izredno lego, zato so tukaj že od nekdaj potekale pomembne prometne poti. Postojnska vrata so namreč najpomembnejši prehod iz notranjosti proti morju. Ob robu mesta teče reka Pivka, nad mestom pa se dviga nekoč skoraj gol hrib Sovič. Pogled proti vzhodu zastrejo Javorniki, proti zahodu se dviga Nanos. Na jugu se mesto prevesi v staro vas in naprej v Poček, kjer rado poka. S tokratno zgodbo o Postojni bomo segli v zgodovino in osvežili staro znanje ter upamo odkrili tudi kaj novega. Spomnili se bomo o gradu na Soviču, skušali razložiti, odkot ime Torbari, preverili, kako se je z različnimi oblastmi Postojna urbanistično razvijala, dotaknili pa se bomo tudi nekaj pomembnih imen. Naj v zagovor že takoj v samem štartu povemo, da smo zagotovo kaj izpustili. A tako kot vedno začenjamo, skoraj na začetku. Če bi se ozirali nazaj v zgodovino poseljevanja Postojne, tako rekoč na arhitekturo, no, se lahko najprej ustavimo res kar v Betalovem spodmolu, ki je bila naravna arhitektura za takrat živeče ljudi, sicer iz paleolitika, no, ampak seveda kasnejša zgodovina, ki se odvija, dejansko govori o Rimljanih v naših koncih, o še pred njimi pravzaprav o železnodobnih najdbah. Namreč smo zdaj ravno v Majlontu in Sovič, ta naš znameniti hribček, grič ali kakorkoli, ima svojo arheološko, ne samo arheološko, tudi geološko zgodovino in bi marsikaj povedala sama izkopavanja. Dejansko pa se je s prenovo Majlonta pokazalo tisto, kar morda marsikdo je samo slutil ali ni vedel, namreč ko je pred lanskim in lani začela potekati ta velika prenova starega mestnega dela Majlonta, so dejansko arheološke najdbe ravno tu v kotu pričale o najdbah, ki segajo okoli 3000 let. Torej, zelo zanimivo, kar je dopolnilo sicer našo zgodovino poseljevanja. Naseljevanje ljudi v Postojni se je dolga leta odvijalo prav v kotu in kasneje je razširilo na celoten današnji Majlont. Takšnemu vzorcu je botrovala sama lega pod hribom Sovičem oziroma, kot so mu nekoč rekli, Postojnsko goro, na kateri je včasih stal tudi grad. Na Postojnskem so torej znana tri železnodobna gradbišča, v Stari vasi, na Soviču in na Kremenci. V rimskih časih je na Soviču stala manjša utrdba, ki jo sedaj arheologi povezujejo z domnevno rimsko cesto proti reki oziroma z nadzorom poti in zavarovanjem prometa na območju Postojnskih vrat. Na ostankih te utrdbe naj bi v 12. stoletju stala še nova utrdba, ki naj bi pripadala istrski mejni grofiji, ki je bila pa še prej v lasti furlanskih, kasneje potem pa tudi koroških vojvod. Graščina Postojna, kot so jo takrat imenovali, je leta 1138 po posebnih darilnih listinah prešla v last Oglejske patriarhije. Takrat je omenjen tudi vitez Hermann der Arensberg oziroma Hermann Arisperški, oglejski vazal. Kratek čas je graščino imel tudi češki kralj Otokar II. Přemysl. V 13. stoletju pa se je graščino dokopal Hermanov sin Askin. Vmes je bilo še nekaj zapletov glede lastništva, na kar sta leta 1371 Postojnsko graščino za 20.000 goldinarjev kupila avstrijski vojvoda Leopold III. In Albrecht III. S tem pa so gospodari gradu postali Habsburžani. In Postojnsko območje je prišlo v meje dežele Kranjske. Že naslednje leto je bil šef gradu grof Herman Ceski.
Potem pa so ga v posesti imele tako tuje kot domače rodbine. Leta 1442 Jurij Črnomelski, 1489 Gašper Ravbar in leta 1730 plemiška družina Gazaroli. A kot kaže, Gazarolijevi le niso bili lastniki postojnske graščine. Večkrat se pojavi mogoče kakšna dezinformacija, ko gledamo, iščemo neke vire iz preteklosti. Mogoče tudi ta izvira od tam. Gazarolijevi so bili pravzaprav lastniki Adlershofna, to je graščine Orlovo, danes jo poznamo kot sodišče, predtem pa mogoče stari postojnci tudi kot vila Jurca. Tam so si ustvarili svoj dom in največkrat so to pa zaradi tega prišlo najbrž do te zamenjave graščin, ker graščina, postojnska graščina je pa tak, v kateri je inštitut za raziskovanje krasa. Grad je bil močno poškodovan med potresom leta 1511. V časih turških napadov je služil kot odlična utrdba, grmada na Soviču pa je prva oznanila turško nevarnost. Leta 1564 so Turki grad oblegali, ga poškodovali, a nikoli zavzeli. V začetku 17. stoletja pa je van udarila strela. Dokončno je pogorel leta 1689. O tem, zakaj je v grad udarila strela in je pogorel, obstaja prav posebna legenda. Graščak naj bi kljub opozorilom priredil posebno zabavo na Veliki petek, zapovedan praznik, kar je bilo takrat neponovljivo in pravzaprav je nekako kršil tiste zapovedi. In usoda ga je potem doletela, da je njegov grad pogorel. Sam graščak pa naj bi še vedno strašil po Soviču. Nekateri so ga baje tudi že srečali. Če gremo pravzaprav iz Postojne proti Čukovci, ko se nekje pot prevesi mimo kraljičnega prestola, posebne skale, kjer se lahko ustavimo, je predel, kjer se ta graščak prikazuje. Nekateri pravijo, da je v temnih oblačilih z dolgo brado in prav nič kaj prijetno ga ni srečati. Ko je grad pogorel, so si plemiči dejali, dovolj bo, gremo nižje. Po tem dogodku ga niso več obnavljali, temveč so pod Sovičem zgradili novo graščino in sicer so postavili dvorec, v katerem je danes doma inštitut za raziskovanje krasa. Ostanke gradu je še moč videti, a na žalost niso označeni. Ker danes stojijo drogovi z stavami, je nekoč stala cerkev svete Uršule. Kamniti portal z cerkve so ugradili vhod današnje restauracije Proteus. Proteus je eno od imen, po katerem je Postojna znana. Gre za del latinskega poimenovanja človeške ribice, ki jo zasledimo kot simbol mnogih postojnskih društev in podjetij. Odkot pa samo ime Postojna, oziroma zakaj je našemu mestu tako ime? Kot je v enem od člankov za Prestop ugotavljala Gabriela Brauč, je moč najti kar nekaj zanimivih razlag. V letih okoli 140 pred našim štetjem je bil znan cesar Spurio Postumio Albino, ki je bil tudi velik graditelj cest. Med drugimi cestami je zgradil tudi cesto v Veroni, ki se še danes imenuje Via Postumia. Italijani pa Postojni še danes rečejo Postumia. Spurio Postumio Albino je gradil ceste tudi proti Emoni, današnji Ljubljani. Mogoče je imel tabor prav pri postojnskih vratih. Neznani zgodovinopisec iz 7. stoletja piše o mestu Poreston. Nekateri zgodovinari, med njimi dr. Kandler, je mnenja, da je to mesto ostalo na pivki in da se ime Poreston zaradi podobnih glasov primerja z imenom Postojna. Zanimivo je, da že leta 1369 najdemo zapisano ime Postojne kot Postojma ali Postojna, kar naj bi bila slovenska oblika zapisa. Nemalokrat lahko zasledimo, da je Postojna dobila ime po orlu Belorepcu oziroma Postojni, ki je stara slovenska beseda za orla, ki so nekoč v številnih jatah leteli okoli Soviča. Prav zaradi tega naj bi bila podoba orla, torej Postojne, del postojnskega grba. Morda pa je Postojna svojo dokončno obliko imena dobila zaradi furmanov, ki so se pod Sovičem nemalokrat ustavili in svojim upregam in sotrpinom rekli: Postojmo, ali pa morda Postojno? Imajo pa postojnci oziroma postojnčani, kakor vam je ljubše, še eno ime – Torbari.
Pri tem pa naletimo na dve razlagi. Ena je ta, da na Postojnskem vse do konca 19. stoletja ni bilo večjega cestnega omrežja, zato so Količanom pošto dostavljali nosači v velikih torbah, zaradi česar se jih je oprijel naziv torbari. Druga razlaga pa je vezana na pripoved o zmaju, ki naj bi živel v Postojnski jami. S pomočjo pastirčka Jakoba in Postojnčanov naj bi zmaja ubili in naredili iz njegove kože torbe. Prvo za Jakoba, potem za Postojnčane in vse ostale, ki so se znašli v pravem času na pravem mestu. Pravo mesto za prvo poselitev pa so si prvi prebivalci, kot smo že omenili, našli v današnjem kotu. Najbolj pa se je ta majlon seveda razvijal ob času gradnje železnice, ker kot pravi zgodovina, pa tudi veliko zgodb okoli tega, da je ime dobil po Milanu, pravzaprav po delavcih, ki so prišli graditi železnico, po nemško Mailand. Skratka, to je ena izmed zgodb, ki govori o času gradnje železnice in takrat se je Mailand dejansko še bolj pozidal, še bolj zrasel. Je pa pač urbanistično zanimiv, ker se tako kot marsikatero mesto, ki ga lahko srečamo tudi v Sloveniji, pa tudi drugod po Evropi, vije okoli grajskega griča s temi usporednimi in navpičnimi ulicami. Skratka, arhitektonika samega Mailanda je resnično impresivna in zanimiva. Kar mu mogoče manjka, seveda je še večja dinamika in pretok, kar se tiče turizma, da bi turisti vedeli za to, da bi ga obiskovali, da bi mu dali pravzaprav skupaj še eno življenje več. Sicer pa je zdaj s prenovo resnično, lahko rečemo, en pravi biser našega mesta in resnično vreden ogleda. Zdi se, da je nova graščina pod hribom narekovala širjenje mesta. Za mnoge najlepša stavba sredi mesta ima bogato in zelo staro zgodovino. No, prenovi so se tudi tule v temeljih pokazali najrazličnejši elementi, ki so dokazovali ali izkazovali zgodovino gradnje, morda še starejše. O tem bi več zvedeli v Notranjskem muzeju Postojna. Sicer pa tole središče, kjer zdaj stojimo, je bilo resnično že od nekdaj, seveda drugače poimenovano. Namreč, če se osredotočimo na tri najstarejša mestna jedra, ki so takrat rasla, je dejansko pobočje Mailanda s tole spodnjo graščino, potem kasnejšim glavarstvom in tako naprej, sodnijo in tako naprej. Potem je bil del okoli cerkve svetega Štefana, ki ima tudi starejše temelje od siceršnje iz 18. stoletja, in pa del Tržaške ulice, ki se je širila morda bolj na levo s tistimi starimi stavbami kot na desno. Kar nekaj podatkov iz zgodovine nam pove, da je Postojna bila omenjena v 13. stoletju, torej 1226. v zapisih. No, kot trg pa se je omenjala leta 1432. In potem se je to dogajalo še kar precej dolga stoletja, da je končno dobila 1909. Mestne pravice s čudovito listino, in je seveda postala mesto. Prav gotovo se je na njeno širitev oziralo veliko tistih, ki so potovali skozi Postojno. Ne smemo pozabiti, da je Postojna že od nekdaj predstavljala zaradi svoje izjemne prometne lege, posebno stičišče, posebno funkcijo je imela. Pa ne govorim samo od rimskih časov, kjer so bile speljane znamenite poti, ampak tudi kasneje, kajti ravno promet, geografska lega je prispevala k temu, da se je Postojna začela tudi širiti. Mesto se je razvijalo tudi okoli cerkve svetega Štefana. Ja, tu se je dejansko
če bi šli tule proti Vilharjevi ulici, bi lahko našli zelo stare hiše, zelo star predel, o njemu bi lahko še veliko govorili. Če pa govorimo o sakralni arhitekturi, eni najlepših v našem mestu, potem gotovo se čisto vsakemu pogled ustavi na naši resnično impresivni baročni cerkvi svetega Štefana, našega zavetnika. Leopold Hofer je bil tisti arhitekt, po katerega načrtih se je zgodila gradnja leta 1777 in to je resnično lepa baročna arhitektura, tako po svoji zunajščini kot v svoji notranjščini, kjer je doživela skozi nadaljna stoletja oziroma desetletja tudi še kakšne spremembe in se pravi dodatke skozi zgodovinski razvoj sakralne notranjščine, sicer pa ima kar svojo lepo zgodovino, o njej verjetno kdaj drugič bolj nadolgo. Je pa tudi postavljena na takem mestu, da kamorkoli odidemo, morda pogledamo z višine ali kjerkoli iz mesta, dejansko opazimo samo stavbo cerkveno oziroma oba zvonika. Je pa imela Postojna svoj čas še dve cerkvi. Cerkev svete Uršule, ki je sprva stala v grajskem kompleksu na Soviču in so jo kasneje premestili na mesto današnje tako imenovane slovenske štange. In cerkev svetega Andreja, ki je stala na mestu nekdanje trgovine Peko, današnje prodajalne kruha in drugih pekovskih izdelkov. Po moko za kruh pa včasih ni bilo treba iti daleč. Saj so na Pivki, ki je svojim vjuganjem in poplavljanjem prav tako narekovala razvoj mesta, stali številni mlini in žage. K sreči danes še vedno stoji Modrijanov oziroma spodnji mlin. Ja, to je ena datirano zelo, zelo starih stavb, namenskih stavb, torej najprej mlin, potem pa tudi žaga. Gremo v 16. stoletje, torej konec 16. stoletja, mislim, da 1593 ali 94, je tedanji lastnik postavil ta mlin, ki je seveda deloval in obratoval še veliko časa zatem. Zadnji od lastnikov, po katerega se je ime tudi prijelo temu kompleksu, pa je bila družina Modrijanovih in zato je ostal Modrijanov mlin. No, zdaj je pač etnološka točka v sklopu kompleksa ogledov okolice pri Postojnski jami. Je pa še zanimivo, da reka Pivka, vemo, poplavlja. 27. novembra, če se ne motim, leta 1987. je Pivka tako močno poplavila, da je prišla do 3/4 vhoda, kamnitega vhoda v samo stavbo te žage oziroma tega mlina. To je bila resnično, rečemo, ena velika stvar, preden se je vse to saniralo in reka Pivka ima izredno moč, kot vidimo. Seveda je zdaj že kar precej časa spremenjen ta kompleks, kot sem dejala, v etnološki ogled mlina, zraven pa seveda stavba, kjer so stanovali lastniki, pa spremenjena v gostinski lokal oziroma poročno dvorano v prvem nadstropju. Tudi izredno lepa majhna arhitektura, ki seveda nosi v sebi stoletno tradicijo. Je pa pri jami, kot nam je zaupal Andrej Smrdu blizu ponora, stal še en mlin, stari mlin, o katerem priča mlinska listina, ki jo hranijo v Postojnskem župnišču. Povoden ga je leta 1577 odplavila. Postojna se je kot vas prva razvijala pod Sovičem. Za svojo rast pa se lahko še najbolj zahvali ugodni prometni legi, ki so jo med drugim prepoznali tudi Rimljani, ki so ugotovili, da so prav Postojnska vrata, na grobo ocenjeno je to današnja Rauber komanda, najugodnejša povezava med Italijo, Jadranom in Srednjo Evropo. Dolga leta in stoletja so v sodo mesta krojile različne plemiške družine.
Oblast pa se je tu zares naselila v 18. stoletju. Za časa cesarice Marije Terezije je postojno postala sedež kresije, potem okrožje, kasneje okrajno glavarstvo za 38 notranjskih in primorskih občin z 42 tisoč prebivalci. Svoj čas, sicer kratek, pa so bili pri nas na oblasti tudi Francozi. Seveda se je treba dotakniti vmes tudi zgodovine ilirskih provinc in Napoleonovih časov. Takrat se je zgodilo, lahko rečemo, kar veliko na področju šolstva, kajti Postojna, ko še ni seveda mesto postala, je bila tudi pomembno izobraževalno središče, saj so tu postavili prvo ljudsko oziroma meščansko šolo, kasneje gimnazijo. Imenitnejše stavbe, ki so se spogledovale s takratno značilno meščansko gradnjo družin, ki so nekaj pomenile, bodi si, da so bili to aristokrati nekdani, ugledne familije, trgovci in tako naprej, župani, sodniki, kar je bilo pravzaprav značilnost za vsako mesto. Tukaj imamo kar dve stavbi, ja, zanimiva je nekdanja restauracija Jadran, znamenita Garzaroljeva hiša s krasnim kamnitim portalom. Še naprej pa poslopje nekdanje Koprške banke, banke Koper, Kutinove hiše, ki je tudi ena lepših dvonadstropnih hiš, prav tako s kamnitim portalom. No, v njej sta stanovala ali sta se rodila, ne vem natančno, v glavnem sta živela kar dva, v takratnih časih dva postojnska župana. Treba je povedati, da danes pogled seveda je žalosten, kajti Kutinova hiša, banka nekdanja, žal čaka na svojo prenovo in upam, da se bo zgodila, škoda je je. Po drugi strani pa se je trg odpiral še drugače, namreč poslopje oziroma stavba zdajšnjega hotela Kras, pa tudi prejšnjega, je nekako zrasla na mestu, kjer se je trg dejansko usmeril proti Tržaški cesti, kjer je nekoč na levi strani, torej zdaj le ne vidimo, stal tudi med drugim znameniti hotel Korona, ki je veljal v tistih časih za prelom stoletij, govorimo, najimenitnejši hotel, gostišče, v katerem so bivali tujci, tudi za dlje časa, turisti, skratka imenitno gostišče, katerega glas je šel resnično v deveto vas, in hotel Korona žal pogorel leta 1940. No pa tudi Sakova hiša, ki je bila čisto zraven, je danes ni več, tako da lahko potujemo po Tržaški naprej in se dejansko ustavimo pri še enem zanimivem kotičku, tam, kjer je kava bar in še pred njo tudi nekdanje gostišče, kjer so se ustavljali tudi furmani, tudi tujci, skratka, zelo zanimiva zgodovina. In to bogato in dolgo zgodovino so krojili in jo krojijo mnogi. Najboljše, da že na začetku povem, da je pravzaprav bi naredili veliko krivico, če ne bi rekli, da so usodo kraja in tisti, ki so odgovorni za ta kraj, nosili pravzaprav vsi njegovi prebivalci, tako v preteklosti kot sedanjosti. Pa ne se gre tukaj za gospodarski, družbeno-socialni, politični ali pa kakšen drugi razvoj. Pravzaprav vsi mi smo odgovorni za to. Vseh zgodb se ne da povedati. Mnogo vedenja o tem ali onem pa se je skozi čas tudi izgubilo. Zato moramo včasih tudi pogledati na kakšno podstrešje domače, poslušati kakšno družinsko legendo, pošpegati tudi v kakšen arhiv in se ozreti okrog sebe, da pravzaprav vidimo, kaj nam govori okolje o naši preteklosti. S tem lahko vzpostavimo vez z njo in pravzaprav drugače dojemo tudi sedanjost. Največ pozornosti so bili deležni posamezniki na javnoupravnih funkcijah, plemiči in uspešni ustvarjalci z vseh področij. Zgodovina pač pravzaprav zapiše tiste največje
in mali človek je včasih zapostavljen in ne pride do izraza. Tak primer imamo pravzaprav tik pred nosom. Naš znani in slavni, danes slavni Luka Čeč sprva sploh ni užival slave odkritelja notrnih delov Postojnske jame. Te zasluge si je pravzaprav nekako prisvojil njegov naročnik teh del, to je Josip plemeniti Lovengrajf, Jeršinovič. Ta je kar dolga leta nosil to titulo odkritelja Postojnske jame. Šele 20 let po smrti Luke Čeča so pa to mesto pripisali njemu. O naših veljakih in čisto navadnih ljudeh pa nam veliko povedo pisni viri. Prav posebne iz 17. in 18. stoletja je posnela tudi naša kamera. Najbolj bogati pisni viri se nahajajo v Župnijskem arhivu, tudi Postojnega imamo, ki sega tudi v 17. stoletje, kot si že omenila, in imamo na razpolago predvsem rojstne oziroma krstne knjige, poročne knjige, mrliške knjige, knjigo župljanov. Za starejša obdobja pa se najde tudi kakšen urbar ali pa zanimiva listina. V srednjem veku, ko je bila Postojna še vas, nato pa trg, je pred letom 1500 štela 115 prebivalcev, ki so živeli v 30 hišah. Feudalci, predvsem plemiči z gradu, so imeli veliko zemlje in so na tak način krojili vso doživlja pod Sovičem. Ko gre za plemiške družine, se lahko med drugimi ustavimo pri priimku Kodeli. Plemiška družina Kodeli se v Postojni pojavi v začetku 19. stoletja. No, to je prav ena posebna zgodba, ker Kodeljevi so znani predvsem po njihovi trgovinski dejavnosti. Ena veja je bila recimo zelo močna v Ljubljani, še predel Ljubljane se po njih imenuje, po gradu Kodeljevo, se pravi po baronu Kodelju. Ampak vsi ti pravzaprav potomci, ki so iz te ljubljanske veje, imajo eno posebno vez s Postojno. Namreč gospod Anton baron Kodeli se je poročil z Elizabeto Nikoleti. Ta je bila pa Postojnčanka. Nikoletevi so v Postojni imeli svoj dom, svojo posest, mlinski dvor in Anton Kodeli se je sem poročil in usoda je pravzaprav potem nekako peljala, da je tukaj tudi služboval kot okrožni glavar in kasneje tudi sicer ni umrl v Postojni, ampak v Kranju in njegovi potomci pa so potem to graščino prodali znanemu milijonarju Kalistru. Mnogi ne vedo, da je Mlinski dvor stavba nekdanje banke Koper, ki pa je bil le bivalna rezidenca Nikoletijevih. Sedež posesti se je nahajal pri Modrijanovem oziroma Spodnjem mlinu. Ja, Kalister zagotovo zaznamuje naš kraj, čeprav je deloval po celi Sloveniji in celo širše, čeprav no, mogoče bolje rečem krajinsko in širše. Doma je Slavine, pa je sprva šel najprej v Zalog, se s kmečkimi pridelki in trgovanjem senom in drugimi rečmi nekako povspel iz čist preprostega kmeta v premožnejšega trgovca v Trstu. Tam je izgradil več palač, hiše imel pa tudi v Ljubljani in drugod. Postojni je tudi kupoval nepremičnine, ki jih je tudi zastavljal, s tem je nekako si ustvaril svojo pot med tistimi gospodarskimi razmerami, ki so takrat veljale. Kot smo že rekli, kupil je Mlinski dvor. Pa tudi stavbo nekdanje francoske gimnazije, Gasparjevo oziroma Piklovo hišo. Ena pomembnejših plemiških družin so bili tudi Garzaroljevi, ki jih še vedno povezujemo z današnjo restauracijo Proteus, v kateri so nekoč bivali. Eden premožnejših Postojnčanov pa je bil tudi Fran Jurca, ki je bival v tako imenovani Jurcetovi vili, današnjem sodišču. Fran Jurca nekako je poznan kot veletrgovec, predvsem z lesom. No, zanimiva je zgodba, kako naj bi on do tega začetnega premoženja pravzaprav prišel. Stari Postojnci so si pravili zgodbe in eno izmed teh sem uspel ujeti tudi jaz. In pravijo, da je gospod Jurca pravzaprav bil tudi, ne bom rekel, ampak kot nek majhen goljuf. Namreč gospod Prelesnik, ki je bil znan po ponarejanju denarja,
mu je priskrbel denarce, s katerimi je on kupoval les in nepremičnine in s tem si je potem pravzaprav ustvaril to bogatstvo. Seveda, to je zgodba, nekaj resnice mogoče je na temu, je bo treba pogledati najbrž še kakšen vir, da bomo zagotovo vedeli, kaj je res. Eden pomembnejših prebivalcev Postojne pa je bil tudi Anton Globočnik, ki je veliko storil za sam razvoj jamskega turizma. Kot pišejo na spletni strani Postojnske jame, so vhodni deli jame obiskovalce gostili že v 13. stoletju. Največji del notranosti pa je 14. aprila 1818 odkril domačin jamski svetilničar Luka Čeč. Med pripravami na obisk avstrijskega cesarja se je oddalil od skupine delavcev, ki so bili zadolženi za slovensko pripravo vhodnih delov jame z veliko dvorano. Preplezal je steno v dotedaj še neznani rov. Ko se je vrnil, je zaklical prijateljem. Tu je nov svet, tu je paradiš. Leta 1831 pa je v jami odkril še prvega jamskega hrošča na svetu, ki nosi ime Drobnovratnik. Njegovo odkritje je pomenilo prelom v zgodovini Postojnske jame in Postojne. Odprta je bila pot daleč v notranjost podzemlja, kjer je kraški svet skrival svojo tisočletno stvaritev. Pomembnosti novega odkritja so se v Postojni takoj zavedali. Tudi Anton Globočnik. Najbolj plodovito in poznano je bilo njegovo delovanje v Postojni, kjer je bil od leta 1863 do 1885 okrajni glavar. Njegove zasluge se vidijo predvsem na področju šolstva, Postojnske jame in njene okolice. Kot okrajnemu glavarju mu je pripadla čas, da je bil predsednik jamske komisije. Kadar je stopil na ta položaj, je pa takoj začel z intenzivnim urejanjem jame in spodbujal jamski turizem. Leta 1864 je Globočnik dal jamo prvič razsvetliti z petrolejkami in lučmi s solarnimi oljenkami. Na njegovo pobudo pa so uredili tudi poti v jami in vhod zaprli s kovinskimi vrati ter uredili te peš poti. Na njegovo pobudo pa so tudi uredili park pred jamo in ta kolodvor oziroma drevored. Globočnik je prišel na idejo, da bi skozi jamo uredil železnico, saj je bila ta pot skozi jamo dolgotrajna in naporna. In to se mu je tudi uresničilo. Odprli so jo leta 1872, to je bila pa tudi prva jamska železnica na svetu. Ko se je v svetu pojavila tudi električna napeljava, je že začel kovati načrte, da bi v jamo speljal tudi razsvetljavo. Leta 1884 je bila instalacija končana, s čimer je bila postavljena prva električna napeljava na Kranjskem in prva na svetu v podzemni kraški jami. Globočnik je tudi močno podpiral razvoj šolstva in spodbujal narodno prebujanje. Po njegovih pobudah je bilo v Postojnskem okrajnem glavarstvu ustanovljenih več šol. Zaradi vseh zaslug ga je občina po njegovem odhodu na drugo delovno mesto imenovala za čas občana. Umrl je leta 1912, star 87 let. Njegovi posmrtni ostanki so bili preneseni v Postojno, kjer je pokopan svojo ženo Nino in otrokoma Rudolfom in Emilijo. Pogreb Antona Globočnika v Postojni je bil izredno slovesen in udeležilo se ga je izjemno veliko ljudi. Takrat je časopis Slovenec poročal. Vrsta pogrebcev je bila tako dolga, kakršne Postojna še ni videla. V mestu so vihrale črne zastave, gorele so svetilke, prodajalnice so bile zaprte in ljudstva ob straneh je bilo toliko, da bi lahko rekli, da je bilo vso mesto na nogah. Anton Globočnik je med drugimi zelo zaslužen za postavljanje temelja v jamskemu turizmu, ki se je zelo razmahnil s prihodom železne ceste v mesto. Kot je Alenka Čuk zapisala v eni izmed številk prestopa, se je razpis za gradnjo poslopi na železniški postaji v Postojni zaključil 22. februarja 1855. Zgradnjo, katere vrednost je bila ocenjena na 100 tisoč goldinarjev, so pričeli v septembru leta 1856, zaključili pa so avgusta leta 1857. Lokacija kolodvora v Postojni je pospešila ureditev novega dela mesta in sicer med glavno cesto in vznožjem hriba, kjer poteka železnica. Postaja je postala nov slavnostni vhod v Postojno in s tem tudi najvišje ležeča železniška
postaja v Sloveniji. Nahaja se na kar 582 metrov nadmorske višine. Poslopje železniške postaje so Italijani dogradili v 20. letih prejšnjega stoletja, ko so prekrili tudi peron. Potem, ko so odšli iz Logatca, je Postojna postala mednarodna mejna postaja. Podobo postaje pa je spremenila tudi gradnja avtoceste. Ko so podrli remizo in okretnico, odstranili nekaj tirov ter uredili peron s prehodom, je tudi zapisala Čukova. Je pa težko pričakovani prihod železnice postopoma zadušil eno pomembnejših gospodarskih dejavnosti našega kraja, zaradi katere so zrasle mnoge gostilne in prenočišča – furmanstvo. Ja, Postojna zaradi svoje strateške lege res bila zelo pomembno prometno, čeprav manjši kraj, ampak pomembno postajališče. No, v Postojni najbrž vsaj starim Postoncem, pa tudi mlajšim mogoče še poznamo tiste mejnike, ki nekako pravzaprav mejne hiše, ki zaznamujejo sam kraj od začetka pa do konca, vsaj tako na grobo, in sicer Spodnji Burgar pa Zgornji Burgar, včasih je bil pa tudi Srednji Burgar. To je bila družina, premožna družina, vsi nekako izhajajo iz enega gnezda, če tako rečem, in oni so imeli za furmane pripravljena prenočišča, tudi poskrbljeno je bilo za živino, za konje, ne, za prevozna sredstva in nudili so seveda vse, kar so takrat popotniki potrebovali od hrane naprej. No, mogoče bi veljalo izpostaviti, da je v centru Postojne nasproti graščine, te spodnje graščine, stal hotel Krona. Pred tem je na istem mestu bila tako imenovana Velika oštarija. Tudi ta gostina je imela prenočišča za popotnike, ki so šli skozi Postojno. Predvsem pa je postala znana potem, ko so zgradili in obnovili ta hotel Krona in so pravzaprav družina Doksat, ki ga je imela takrat v lasti, nekako tudi promovirala samo Postojnsko jamo, tam pa si pravzaprav lahko tudi najel jamskega vodnika, ki krati takrat pri Postojnski jami ni bilo nikakršne stavbe in infrastrukture, kot je poznamo danes. Glavna prenočišča so, kot smo izvedeli, zrasla vzdolž današnje Ljubljanske in Tržaške ceste. Ob slednji danes stoji šola, ki nosi ime po še enem pomembnem Slovencu. Miroslava Vilharja poznamo predvsem po njegovi narodnozavedni drži, po tem, da je bil pesnik, skladatelj, narodni buditelj seveda. In vemo, da je bil rojen v Planini, da je umrl in je pokopan v Knežaku, umrl je na Kalcu in pokopan v Knežaku. Malo kdo pa najbrž ve, da je njegov oče, ki se je ukvarjal s pošto in živel v Planini, pravzaprav izhajal iz Postojne. Vilharjev rod je postojnski rod, to je stara rodbina. Živeli so tukaj v centru mesta, na začetku Tržaške ceste. Na to nas opominja tudi kamniti portal pri podhodu nasproti Vilharjevega spomenika in šole, ki nosi po njem ime. Vilharjevi so bili zelo premožni, imeli so pomembne javne funkcije tudi v glavarstvu v Postojni, v sami Postojnski cerkvi pa tudi svojo grobnico. Miroslav Vilhar je tako pravzaprav bolj povezan z nami, kot si sami mislimo. Tudi za časa svojega življenja večkrat prihajal v Postojno in tukaj budil narodno zavest naših krajanov. Trg padlih borcev, na katerem stoji Vilharjeva šola, se je včasih imenoval glavni trg, okoli katerega se je razvilo šolstvo, izobraževanje pa tudi kultura. To je bil pomemben trg, namreč podoba izpred 100 let nazaj, če bi jo pogledali, je bila nekoliko drugačna, vendar poslopje nekdanje gimnazije oziroma zdaj že kar dolgo osnovne šole Miroslava Vilharja nam je povedalo marsikaj, kakšna je bila organizacija tega trga. Torej, šolsko poslopje, nedalec stran, pred njim spomenik Miroslavu Vilharju, ki so ga seveda Italijani za časa okupacije odstranili in k sreči je seveda spet s prenovo dobil svoje mesto nazaj. Drugače pa imamo tule zraven še poslopje današnje
knjižnice, ki domuje tudi že vrsto let v tej stavbi. No, na tamle vogalu za okroženem je nekoč domovala pošta, tudi sama se je še spomnim. Stolpič je imela tudi stavba današnje knjižnice, ki je v času italijanske okupacije imela pomembno vlogo. Ja, pravzaprav so tele stavbi, še danes, koga slišite od starejših generacij, da rečejo Casa del Fascio. No, prav tak kamen se je našel tudi nekje v kletnih prostorih, ko je šla knjižnica v zadnjo prenovo. Ja, tule dejansko mislim, da je na balkonu stal Mussolini in seveda imel svoje govore in nagovore. In tako je tale stavba pravzaprav v tistem času seveda odigravala svojo vlogo za časa okupacije. Italijanska okupacija ni najsvetlejši trenutek postojnske zgodovine, a ne moremo mimo dejstva, da se je Postojna prav pod Italijani urbanistično najbolj razvijala. Italijani so, seveda za svoje potrebe, poskrbeli za širitev mesta in v značilni gradnji postavili današnjo občino, nekdanjo policijsko upravo, nekdanji SDK, današnji AJPES. To je ena najbolj značilnih hiš italijanske, takrat, no, lahko rečemo v fašističnem obdobju, takratnega načina gradnje, je pa tudi pod spomeniškim varstvom in je že doživela tudi mogoče pred 15 leti, nekako tako, če se ne motim, prenovo, ampak saj vemo, kako je. Kljub temu, da so vse te zgradbe bile res dobro grajene, kajti Italijani so bili značilni kot dobri graditelji cest in stavb, zob časa načenja tudi lete. Je pa Ljubljanska ulica nekoč imela ime Vittorio Emanuele, bila v tistem času, je doživela največjo rast, vse tja do Kolodvorske, no in tam, kjer danes domuje še recimo Notranjski muzej v nekdani stavbi jugoslovanske garnizije. No, tudi to je značilna gradnja za časa Italije, kjer so seveda prebivali karabinjeri oziroma delovali karabinjeri, bili različni uradi. No in ravno Italijani so tako hiteli s to zidavo, ker so imeli tu namen naseljevati svoje zaposlene, uradnike, trgovce, skratka, vse tiste ljudi, ki so delovali v mestu. Italijani so pred postojnskimi vrati zgradili dve veliki vojašnici, eno v Velikem otoku. Mesto so raztegnili še proti Kolodvoru, kjer so imeli v prostorih današnjega muzeja svoje prostore karabinjeri. Za bivanje svojih uradnikov so Italijani postavili oba inčisa, ljudske hiše na Prvomajski, železničarske bloke na Vojkovi in Krajgerjevi, premožni pa so zasedli Prvomajsko, Cankarjevo in Gregorčičevo. Po drugi svetovni vojni se je Postojna še naprej širila proti železnici. Rasla je tudi Cankarjeva, Krajgerjeva, Vojkova, Kidričevo naselje pa Kremenca. Proti zahodu pa še Kosovelova, Tržaška in Globočnikova. Lahko bi rekli, da se je mesto razlezlo na vse strani. Namreč Postojna je postala, lahko rečemo, eno tako dolgo let poznano vojaško središče. Namreč prej sem omenjala, kje so Italijani postavili vojašnice. No in to se je poznalo seveda tudi v kasnejši vsebini samega mesta. Veljali smo za nekakšno militaristično mesto, veliko vojske je bilo tu in seveda zaradi tega se je Postojna zelo širila in seveda so začeli rasti bloki, stanovanjska naselja, Kidričevo naselje, Vojkova ulica. Potem lahko govorimo o pozidavi kompletne Kremence, še pred njo je zrasla osnovna šola Antona Globočnika, na katero smo bili v tistih časih zelo ponosni. Potem je zraslo še marsikaj, kar se tiče stanovanjskih blokov, tudi kot ste že omenili na drugih koncih. Vendar to, tukaj se je najbolj poznalo ta koncentracija teh graden.
Seveda pa niti trg ni ostal več tak, kakršen je bil. Namreč tule je zrasla stavba, v kateri je stanovanjski blok. Rekli smo kar nekdanja knjigarna, kaj ne da. Blok, ki je značilen za gradnjo konec 60-ih, 70-ta leta in prejšnja stavba, arhitektura hotela Kras, ki jo je zamenjala tale, veliko večja. Takrat je hotel Kras veljal za enega najsodobnejših in najlepših hotelov tiste dobe v nekdanji Jugoslaviji. O samem urbanističnem razvoju Postojne bi lahko še kaj povedali, a kaj, ko smo že tako ali tako izpustili veliko. Zavedamo se, da smo bili na določenih mestih preveč podrobni, ponekod smo povedali premalo. Določene dele, kot so sam gospodarski razvoj, prevozništvo in še kaj smo le omenili. Naše mesto je tako bogato zgodovino in tradicijo, da bi mu morali nameniti več tovrstnih oddaj. Mogoče bo leto 2014 tej ideji še bolj naklonjeno. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, v nadaljevanju vas vabimo k spremljanju aktualnih dogodkov s Postojnskega. Gozdovih je škoda po ledeni ujmi ogromna, ocenjujejo na Postojnski območni izpostavi Zavoda za gozdove Slovenije. Po ocenah je na področju območne enote poškodovanih 60 tisoč hektarjev gozdov. Glede na to, da gre za izjemno veliko prizadeto območje, tukaj lahko govorimo še vedno nekje o 60 tisoč hektarjih v našem območju gozdov, ki so poškodovani. Poudarjam poškodovani, ne pa uničeni, ker napotki bodo dani in so že dani tudi lastnikom gozdov, da apsolutno, prioritetno pristopijo k sanaciji iglavcev, se pravi smreke, bor in jelke. Ta sanacija bo morala biti izvedena, tako bo tudi pisalo na generalni odločbi, ki bo izdana za večje predele našega območja, tam, kjer je pač žled prizadel gozdove. Tam notro bo tudi pisalo oziroma velja, da do 15.5. bi moralo biti poškodovana, polomljena drevesa iglavcev, ki imajo več kot tretjino krošnje poškodovano, da morajo biti taka drevesa posekana, spravljena iz gozda. Za listovce je to obdobje precej daljše. Listovci morajo biti sanirani oziroma posekani in odstranjeni z gozda do 31.12.2016. Iglavcem grozi namnožitev podlubnikov, zato bo v gozdu treba ukrepati hitro. Te podlubniki lahko povzročijo dejansko še večjo škodo, kot pa sam žledolom. Zato se z iglavci tako zelo mudi. Prednostno se v tem trenutku posvečajo odpiranju gozdnih cest. To se je po občinah že začelo odvijati že tekom prejšnjega tedna. Treba je poudariti, da so se ponekod dejansko vasi, tudi lastniki gozdov, ki imajo v tistem predelu gozdove, so se že samo organizirali, so tudi že nekaj gozdnih cest tudi odprli. Drugače je bilo pa prejšnji teden, se je začelo tudi organizirano odpiranje gozdnih cest dejansko preko občin in preko izbranih izvajalcev za vzdrževanje gozdnih cest. Po nekaterih občinah, kot rečeno, je to odpiranje gozdnih cest na ta način že steklo. V nekaterih občinah upam, da bo začelo to izvajanje čim prej v teh dneh. Tako da je to ena od prioritet. Hkrati je prioriteta tudi odpiranje gozdnih vlak, kar pa je pristojnost lastnika, kar pa moram tudi podariti, da je seveda tudi sanacija svojega gozda, se pravi poseg poškodovanega drevja in odstranitev od gozda. To je odgovornost in prioriteta lastnika gozda. Za pomoč naj se lastniki gozdov obrnejo na revirnega gozdarja, ki bo predlagal ukrepe in način sanacije. Da dobijo tudi pri njih usmeritve za delo, usmeritve za to, kaj ne bi iz gozda ven šlo, kaj pa naj ne bi šlo. Smrekar opozarja, da v primeru listavcev ni potreben poseg vsega poškodovanega drevja. Pri listavcih je usmeritev, da čim več v gozdu ostane, da se
prvenstveno odstrani tisto, kar leži na tleh, kar je resnično prelomljeno, kar je poškodovano zelo. Generalno smeritev nekje je, da tisti listavec, ki mu je ostalo vsaj 20% krošnje, ponekod pa tudi manj, pa je pričvrščen in stoji pokončno, da tisti listavec tudi v gozdu ostane. V gozdovih je zaradi žledoloma podrtega veliko drevja, zato nas je zanimalo, kam bo šel ves les. Pri listovcih le pričakujemo povečan delež lesne mase, ki bo namenjena kurjavi. Seveda ne pa vsa. Napadli bojo lahko tudi kvalitetni sortimenti. Pri iglovcih bo lahko teh kvalitetnih sortimentov, v primeru, da bo sanacija pravočasna, pa tudi več. Gre se za to, da so zlomljeni vrhovi in tako naprej iglovcev in taka drevesa, recimo, ki imajo ta najlepši del debla, še vedno kvaliteten in bo lahko tudi namenjen za kvalitetno lesno predelavo. V občini Postojna je prizadetih približno 16 500 hektarjev gozdov, kar znaša 93% gozdov v občini. Neprevozne so bile skoraj da vse gozdne ceste, ki naj bi jih očistili v 20 delovnih dneh. Na priljubljenih sprehajalnih poteh v gozdu pa velja še previdno, saj še niso očiščene, sporočajo na občinski spletni strani. Dobra novica pa prihaja iz Podgure, kjer je tamkajšnje turistično društvo v sobotni delovni akciji v sodelovanju z Erazmovimi potepuhi odstranilo odpadlo drevje na poti na Lovrenc, ki je prehodna iz Studenega do Vrha. Ob tem pa kljub vsemu opozarjajo na previdnost. Leto 2013 je bilo, ko gre za intervencije Gasilske zveze Postojna, precej mirno, predvsem zaradi dolge zime in snežne odeje, ki se je zadržala do aprila. Posledično je bilo zaradi tega spomladi manj požarov v naravi. Na letni ravni je število intervencij glede na predhodno leto upadlo za več kot 40%. Tako so gasilci Gasilske zveze Postojna, ki pokriva Postojnsko kot tudi Pivško občino, opravili 273 intervencij. Prostovoljnih gasilskih društev v naši zvezi je trenutno 13. Nekaj problemov imamo z industrijskim gasilskim društvom Javor Pivka. Vemo, kakšna je tam situacija. Tisto društvo že nekaj let ni aktivno, tako da zgodba tam verjetno se bo zaključila, ampak ostalih 13 pa je aktivnih in jih moram na tem mestu pohvaliti. Konec minulega leta je Gasilska zveza Postojna, kot to stori vsako leto, z občino Postojna podpisala pogodbo o nadaljnem sodelovanju. Torej, vsako leto podpišemo dejansko aneks k pogodbi. Gasilska društva občini Postojna in Gasilska zveza kot sopodpisnik imamo podpisano stalno pogodbo o izvajanju javne gasilske službe. Vsako leto pa konec leta podpišemo aneks k pogodbi, v katerem občina zagotovi sredstva za delovanje društev in zveze. Vemo, da stroški rastejo, predvsem goriva, elektrika in podobni, taki mesečni stroški so precej v porastu v zadnjih letih. Vseeno me osebno veseli, da smo na občini Postojna nekako ohranili delež sredstev, ki ga občina Postojna namenja za redno dejavnost društev. Tako bo za leto 2014 za ta namen namenjenih nekaj čez 109 tisoč evrov. Razdelimo se pravi to na 9 društev. Za gasilsko zvezo je namenjenih 8 tisoč evrov. Za poklicno jedro, ki deluje pri prostovoljnem gasilskem društvu Postojna 140 tisoč evrov, ter za investicije. Investicije ostajajo na ravni leta 2013, torej 115 tisoč evrov plus požarna taksa, ki se giblje nekako v rangu 50 tisoč evrov. Tudi v Gasilski zvezi Postojna stremijo k izboljšavam. Vedno prisluhnejo potrebam društev. Realizacija želja pa je kot povsod vezana na finance. Torej, v Gasilski zvezi normalno sledimo napotkom, ki nam jih nosijo društva. Prioriteta je še naprej, kar se investicij tiče, posodabljanje opreme. Zneski so tudi za opremo klasično za gasilca veliki in pa seveda ta že skoraj izpeta pesem glede avtolestve v Postojni.
Moram reči, da se v zadnjem času zadeve premikajo na bolje, da je zaznati, da mogoče jo pa v letu 2014 celo dočakamo. Kot kaže, pa bomo še nekaj časa čakali na prepotreben nov gasilski dom. No, v lanskem letu so potekali intenzivni pogovori s strani gasilskega društva Postojna in občina Postojna glede nove lokacije oziroma novega objekta gasilskega doma. Bilo je v igri več lokacij, ampak v bistvu zaradi, moram reči, objektivnih razlogov na eni in na drugi strani in primerjava z vsemi lokacijami nekako nismo prišli do skupnega jezika, do skupne rešitve, ki bi zadovoljila eno in drugo stran. Ampak jaz še vedno upam, no, da ti pogovori ne bodo zamrli in da jih bomo nadaljevali v letu 2014. Sploh, če se resno pogovarjamo o neki avtolestvi, prostori so utesnjeni in avtolestvo potrebuje veliko več prostora kot druga vozila in neko rešitev potreba najti. Ali lahko dejansko govorimo, da je projekt novega gasilskega doma pri zdravstvenem domu Postojna preteklost? Tako je. Zaradi ledene ujme, ki je na Postojnskem ohromila tudi delovanje šol in vrtcev, je bil vpis v vrtec za novo šolsko leto podaljšan in sicer so vloge sprejemali teden dlje kot predvideno do minulega petka. Glede na število prispelih vlog in kapacitete bodo v vrtcu, kolikor vseh otrok ne bodo mogli sprejeti, pripravili čakalni seznam, prek katerega bodo na to otroci v vrtec sprejeti, takoj ko se sprosti mesto. Po pogovorih svetovalno delo, ko bojo starši nekje 13. marca obveščeni o sprejetju v naš vrtec oziroma obveščeni, da so uvrščeni na čakalni seznam. Predvidevamo pa recimo, da bomo nekje v mesecu maju pa že podpisovali pogodbe starši, ki bodo otroke upisali, pripeljali v naš vrtec v jeseni. Vrtec Postojna s 34 oddelki deluje na 6 lokacijah, v Planini in Studenem, na osnovni šoli Miroslava Vilharja, v stari porodnišnici na Vilharjevi, v tako imenovanem starem vrtcu na Gregorčičevem drevoredu in v enoti Pastirček oziroma v novem vrtcu na Kremenci. Razpršenost oddelkov jim ne povzroča težav, tudi ko gre za prevoz hrane, pove Farjančičeva. Sicer pa v Postojnskem vrtcu veliko delajo na samem izobraževanju in drugih projektih. Ključno je, da pri svojem delu izhajajo iz okolja, ki temelji na viziji vrtca, ki vključuje otroke in odrasle v krog povezovanja in zaupanja. V tej smeri smo v letošnjem vrtčevskem letu tudi izbrali nek nabor izobraževanj za strokovne delavce. Ponudili smo staršem šolo za starše, ki jo je vodila gospa doktorica, profesorica Zdenka Zalokar-Divjak. Kar se tiče pa projektov vrtec, ki seveda se zrcalijo v okolje, torej spet v smeri in konceptu vizije, pa so ekovrtec. Povezujemo se z različnimi šolami v kraju. Tako že 6. leto skupaj srednjo gozdarsko in lesarsko šolo pripravljajo prireditev Pozdrav zimi. Planiramo, torej pilimo nek koncept, kako se bomo še širše povezali z različnimi društvi v okolju in nekje v spomladi ustvarili nek semen, ki ga planiramo izpeljati na parkirišču pred Primorko, kjer se bojo pokazali pač vsa društva in tudi vrte z različnimi izdelki in druženjem in povezovanjem. Močno področje Postojnskega vrtca je izdelovanje didaktičnih igrač, ki izhajajo iz spremljanja otrokove igre. Tako da po oddelkih se izdelujejo didaktične igrače, nekaj strokovnih delov pa je takih, ki so že dve, ki sta inovatorki, ki sta pripeljale svoje projekte tudi že do certifikata in tako zaščitile model. V tej smeri pa smo v inovativnem timu pravzaprav pa smo razmišljali, kako bi bilo zanimivo, ne, ustvariti natečaj v našem vrtcu na temo Moja ideja nova igrača, kot je pač nastal s svojim imenom in s tem pozvati vse strokovne delavce iz cele Slovenije k kreativnosti in še mogoče nadgraditi področje otrokove igre. Natečaj je že zunaj, poslan je tudi vsem vrtcem v Sloveniji, prav tako pa je objavljen na vrtčevski spletni strani.
V mesecu juniju bo strokovna komisija med prispelimi igračami izbrala 3 najboljše. Prepolni večnamenski avli osnovne šole Antona Globočnika Postojna so starši in učitelji zanimanjem prisluhnili predavanju Marka Juhanta, specialnega pedagoga, so avtorja knjige Varuh otrokovih dolžnosti, ki starše vodi preko vzgojnih čeri od najnežnejših let do najstništva, pri čemer izpostavlja pomen vrednot in odgovornosti ter slikovito prikaže neustrezno ravnanje staršev. Dolžnost staršev je, da otroke pripravijo na prihodnost, ne na preteklost in na sedanjost. Ne za doma, ampak za v svet, kajti nekoč nas bodo nadomestili. Vodili bodo sebe, vodili bodo svoje družine, vodili bodo nas, ko bomo mi nemočni. In prva stvar, ki bi jo bilo treba spremeniti, je to, da otroke pripravimo na realno življenje, ki je polno dolžnosti, ne polno pravic. Učitelji poudarjajo, da je veliko otrok nesamostojnih in da ne delajo domačih nalog. Otrokova dolžnost je, da dnevno opravlja vse naloge, priprave na šolo in da bere, lahko preberemo v knjigi. Dolžnost staršev pa je, da otroku pomagajo organizirati delo za šolo in dom ter ga nadzirajo. Ja, domačo nalogo treba ukazati. To ni zaprositi, tako otroka se prosi, da se da en delček paradajza, paradižnika v sendviča, ne? Ali pa solate, to se ga prosi. Ne prosi se ga pa, da upravi domačo nalogo. Ne prosi se ga, da počaka pred semaforjem, to se ukaže. Enako se ukaže domačo nalogo, delo za šolo, ukaže se, da se umiva, se ga ne prosi, da se umije. Pri pomembnih stvarih moramo biti starši odločni. In enako odločno je ta odločnost pri otroku pomeni, aha, to pa ni nekaj, o čemer se parlamentira. In navajeni so, da parlamentirajo. In mnogi starši se gredo z otroki parlament doma. In potem potegnejo otroci takratko, dolgoročno, na kratki rok zmagajo, a ne? In ker so sposobni, ker vadijo, ker se izgovarjajo na svoje pravice in starši nekaterim jim zmanjka moči za te dnevne bitke. In rečejo pa, ves čas se nekaj pregovarja, ves čas se razburja, jaz nimam več moči za to. Sploh ni, so teme, o katerih se pogovarja, in so teme, o katerih se ne pogovarja. A bo po noči imel prižgan računalnik ali ne, o tem ni kaj debatirati. O tem starš odloči in ukaže. In če se ne ukrepa, bo starš, če se otrok tega ne drži, bo starš ukrepal po svoje, po najboljših močeh. Zato so takale srečanja, da jim tudi starši dobijo v pogledu to, kako povezati svoje ukrepanje z resničnim življenjem, zato da deluje. Ne, da starš poskuša nekaj narediti in otrok samo pridobiva na moči, ampak starš je tisti, ki ga mora tja do 17. 20. leta in celo dlje voditi. Vzgoji je doslednost izjemnega pomena. Odločiti se, kaj je tisto, kar je za nas pomembno in na tistem delati in ne popuščati. Ta doslednost je temeljna pri delu z otroki. Ker če kdaj popustiš, kdaj pa kdaj, potem otrok vsakokrat ravna tako v upanju, da bom spet popustil. In če mu občasno uspe, ne bo odnehal. In me čakajo trajne bitke, neprestano. In ob vseh ostalih težavah, ki jih imamo starši, z zaposlitvami, z financami, z partnerskimi odnosi, z vsem, kar se vleče za nami in kar nas slabega čaka, kar se napoveduje, jaz verjamem, da mnogim staršem res zmanjka energije. Marko Juhant spodbuja starše, naj odkrijejo, v čem je njihov otrok poseben in na katerih področjih zmore največ. Tam lahko doseže veliko na tistem področju in se dopolnjuje potem z ostalimi stvarmi. Ne? Če najdemo, kje je močan, potem ga lahko delamo krepkega že od samega začetka. Če pa se zatikamo samo ob tem, kaj je narobe, kjer ugotovimo, da je otrok šibak, recimo eno tako preprosto stvar. Ja, risati pa ne zna. A ne?
krasno zna povedati stvari, risati pa ne zna. In potem ga mnogi starši pošiljajo otroka v neke risarske tečaje, ampak otrok nima veselja s tem. Če bi ga pa dal nekam nastopati, ker zna pa dobro povedati, bi pa otrok bil drugače samozavestena. Ne? Obenem pa opozarja, da je potrebno otrokom pokazati, da so ljubljeni kljub občasnemu motečemu vedenju oziroma slabim ocenam. Sliši se malo hecno, ne? Ampak dejstvo je, da je otrok takrat, ko je najmanj vreden tega, da bi ga pohvalili, da bi mu povedali, kako ga imamo radi, takrat to pravzaprav najbolj potrebuje. A ne? On to rabi, bolj ko kruh, bolj ko zrak, bolj ko vodo. Občutek, da je ljubljen, da lahko pride domov s kakršnim koli problemom, ker drugače gre s problemom k svojim vrstnikom in tega rešujejo v skladu z internetom. A ne? Tam pa, kakor je trenutno moda, oziroma tako kot mnogim paše. A ne? Po zimi so kalčki poceni in okusno nadomestilo za zelenjavo. Pohvalijo se lahko z visoko hranilno vrednostjo, ki se sicer razlikuje glede na vrsto semen, vendar pa vsi kalčki vsebujejo beljakovine, encime, klorofil, minerale, rudnine ter vitamine. Marko Cvetko, diplomirani inženir agronomije, je v organizaciji društva Modro nebo v Slavini predstavil vlogo kalčkov v prehrani. Ja, za kaljenje so primerna predvsem taka semena, ki imajo kalivost, ki so dobra kaliva, se pravi, mora biti mlada vse kakšne 3 leta. Pol, recimo pšenična semena, ki jih imamo tudi tukaj, mora biti pravilno luščena, drugače, če se med postopkom luščenja tist del, kjer je kalček noter, odstrani, pa če niso dobra, ne, niso primerna. Pa zaželjeno je, da uporabljate ekološko predelana semena, ne, tako da veste, da ni nobenih pesticidov ali pa herbicidov. Lahko pa, če ni drugo, pa vse izberete taka semena, ki so označena, da niso tretirana. Ko poteka ta postopek? Postopek je kar enostaven. Najprej jih namočimo z določeno časovno obdobje, pol jih pa spiramo na 12 ur, vsej 12 ur. In pa po določenem času jih pa lepo skladiščimo v hladilnike, lahko jih pa tudi skuhamo, pa jih takoj pojemo. Najbolj enostaven postopek je v kozarci, pa imamo pa še razne kalilnike, lahko tudi uporabljamo kakšno brisačo. Zakaj so recimo tako koristna v prehrani? Ja, koristna so zaradi tega, ker med procesom kaljenja tiste beljakovine razpadejo na enostavne dele, ki so lažje dosegljive človeškemu organizmu, so tudi polne vitaminov, pa tudi minerali so lažje dostopni. Kako dragoceni so kalčki v prehrani, ljudi so Kitajci vedeli že pred 3000 in več leti. Stajajo zapisani na Kitajskem, kjer je pač en gospod potoval po Kitajskem in je opazil, da v severnih predeljih Kitajske, ki je pač taka klima neprimerna za gojenje zelenjave, da so tam ljudje glavnem od kalčkov živeli čez zimo. Kalčke dodajamo v solate, namaze in dušene jedi, kot priloga k narastkom, omletam in podobno. To jih lahko dodajamo kakor samostojna jed, lahko pa tudi kakor začimbe. Naprimer, stročnice je priporočljivo skuhati, pa jih lahko v kakšnih rižotah uporabljamo. Lucerno se lahko uporablja kakor v solatah. Pol, recimo pšenična, nakaljena pšenica se lahko uporablja tudi za jesenski kruh, pa za pripravo kornel kruha. Lahko jih pa tudi zmeljamo, recimo nakaljeno proso zmeljamo in dobimo tako eno vrste proseno mleko. Cenjen je recimo namaz iz nakaljene čičerike. Ja, čičerikin namaz se pripravlja tako, da nakaljene čičerike ali pa skuhano zmeljamo, dodamo česen, kakšno zelišče za okus in to lahko pol uporabljamo kakor namaz. Tudi dobro je, recimo, če ga premažete na pico, to daje en tak poseben okus.